David Brekalo, odlično igrate na Norveškem, cena se vam dviga, mediji vas povezijo z odhodom v različne klube. Koliko časa boste še ostali? Dejansko ne vem, ker sem bil že prepričan, da par mesecev nazaj sem odigral zadnjo tekmo za Viking. Ne obremenjujem se s tem čisto, ker vem, da dobro delam in da slejka prej, da bom naredil korak naprej v karjeri. Radi vas imajo tudi navijači, imate svojo pesem, koliko vam ta podpora pomeni? Ogromno, zato ker dejansko sem edini tujc v ekipi, ki ima tako podporo in to je samo še nekaj potrditev, da dobro delam, da dajem ekipo pred sebe. In to so tudi prepoznali v klubu in okoli kluba. Kljub temu, da ste osrednji branilec, dajete kar veliko golov. Bo ta skok vaš pomemben tudi proti Severni Irski? Upam, ker dejansko vsako tekmo si želim zadeti, da pomagam ekipi. Kot radi rečemo, je to tudi nek lahka gol, ki ga lahko ekipa zabije. Ampak prioriteta je pa seveda čvrsta, dobra obramba in obdržati mrežo nedotaknjeno. Severna Irska je poznana po svoji moči, da igra rada na moč. Se Slovenija lahko v tem elementu enakovredna kosa z njimi ali bo potrebno usiliti nek svoj slog igre? Ne, mislim, da smo pokazali že parkrat, zdaj tudi proti skandinavskim ekipam, da ker so znane tudi po temu, da se lahko kosamo v vseh segmentih igre. Tako fizično, kot tudi kondicijsko. Kvalitete imamo pa seveda več kot dovolj, da naredimo nekaj višek na igrišču. Naša kvalifikacijska skupina je izjemno izenačena. Ste zadovoljni z dosedanjem skupičkom in kaj vse bo potrebno še storiti, da se uvrstimo na evropsko prvenstvo? Mislim, da se vsi skupaj zavedamo, da bi lahko še kakšno točko več iztržali v prejšnjih zborih, ampak nič. V preteklosti ne moramo spremeniti več. Tako da fokus je samo še na naslednje zbore in seveda ta zbor zdaj se mi zdi, da je samo 6 točk cilj.